Tragična novica, stara zgolj 4 ure, pa prihaja iz mesta ob Dravi, kjer je prišlo nekaj po 14. uri v križišču Titove ceste in ulice Pariške komune do streljanja. Po dosedaj znanih podatkih, ki so še vedno neuradni, je ena oseba umrla, ena pa je poškodovana. Po dozdaj znanih informacijah naj bi moški zapustil svoje vozilo, se odpravil do drugega vozila ter pričel streljati. Pri tem je enemu od dveh moških v napadenem vozilu strelec prizadejal smrtne rane. Sopotnika v vozilu naj bi zadel v roko, ta pa naj bi potem pobegnil iz vozila ter poiskal pomoč. Strelca so policisti že prijeli na samem kraju dogodka. Titova cesta pa je še vedno zaprta za ves promet.